Zdajmo to, da sem napisal uvodno besedo, sem mogoče kar prav, da rečem par besed. Ta knjiga me zelo veseli. Veseli me tudi zato, ker je to najbolj vesela knjiga mojega kolega Jerneja Borovnika. Tako kot je bila prva knjiga najbolj žalostna in pretresljiva o pretresljivosti žrtev in rabljev Jesenovca, je ta knjiga polna veselja. Govori o časih, ki že zdavno ni več in za katere pravzaprav iz lastnega izkustva ve, če dalje manj ljudi. Kajti to so ljudje, ki imajo danes vrško ne, ki so že zame očetovska generacija. Ne? Jernej je en izmed njih, seveda v tisti zgornji desetini misel nočil, korajžen, poln načrtov, ustvarjalni in tako naprej, da je kar čudno to gledati, ker poznam mnogo manj starih ljudi, kot je on, pa vem, da so čist drugi, da so že praktično na onem svetu pravno. Jernej je s to knjigo dal od sebe veliko, nekaj, kar je pravzaprav, kot je rekla Tatjana, vse življenje zbiva, morda ne načrtno. Pred 30 leti morda še nisi imel enega točnega načrta za to knjigo. Tudi zagotovo je to zbiral z nekim namenom, da bi to prišlo med ljudi, ker to zagotovo ni zbiral samo zase. Tako je dodal svoje dejavnosti, kot vemo, da je on zelo raznolik ustvarjalec. Piše pesmi, priložnostne pesmi, zabavljice, aforizme, razne take misli, potem autobiografske zapiske, zgodovinske zapiske, kar bi rekel, da je en od zelo učinkovitih in tudi da ima kaj za pokazati amaterskih zgodovinarjev, to je pravzaprav počel vse življenje in tudi tole, kar je v tej knjigi pravzaprav spada sem na to področje. Knjigo bi jaz priporočil zlasti tistim, za katere pač mislimo, morda se motimo, morda pa tudi ne, jaz bi tako želel, da bi tako bilo, namreč naši mladini, ki nima pravzaprav niti pojma o nekdanjih časih, ko se je živelo vse drugač kot danes, ko še ni bilo avtomobilov, pa mobitelov, pa interneta, ma kje nekše elektrike pa voda možda ni bilo. Pa vendar so ljudje živeli in preživeli, poleg tega pa danes si predstavlja, da so tako trpeli, da je bila to res ena solzna dolina. Bila je v nekem smislu, glede na primerjavo z danes, ko je bilo veliko fizičnega dela pa muke, ampak to so ljudje bili navajeni, to so je malo samoumevno, drugače veseliti so se poznali bolj iskreno, kot danes pa z manj sredstvi, ker so veselje v sebi nosili. O tem priča prenekatera pesem tu noter. Ljudje so takrat morali biti povezani, morali so skupaj z glave pa roke staknili, da so zmogli vse narediti pa še obdržati. In ko so neko delo dokončali, so vedno to proslavili. Proslavili pa verjetno vsaj v vinorodnih krajih, tudi z glaškom roki in napitnico. Tako je nastajalo v tistih časih na stotine raznih napitnic, ki so se prepevale seveda v raznih različicah, variantah. Variante, ki jih podaja kolega Jernej, seveda niso edine. So razne druge variante, ampak za te kraje so te relevantne. In ta knjiga je seveda še posebej relevantna, posebej zanimiva, pa posebej vredna za te kraje, ta okoliš, tu celjski bazen, pa kaj takega, kot bi rekel, ne. Saj tudi jezik je noter deloma lokalen. Ponekje vidim v knjigi je tudi razlaga nekih izrazov, ki je vsi drugačne težave. Vse te pesmi so skratka vesele, ko so se ljudje skupaj dobivali in malo stopili v rožce. Včasih so zelo dobro razlikovali
pijanost pa porošcem bit. Kako se rekli porošcem bit? To su rekli... Kako se rekli bit urošca? To je pijan, ampak... En izraz je bil tako. Mi bi danes rekli dobro. V narečju. Ja. Fajten. Še nekaj drugo. Še en izraz je porabne. Ja. Tudi nekje, no, sej se čuti, jaz nekje to mislim. Se mi spomnim zelo. Skratka, mnogo pesmi tudi govori o zmernem pitju vina. To se pravi, ne tistem samomorilnem, da bom se ga tako nazrelo krepno. Ampak toliko, da smo si vsi prijatelji, ne. In to so ljudje tudi dejansko delali in so tudi take zdravice bile ena hrbtenica državnega življenja, veliko se je prepevalo, v primerjavi z Dansko se sploh ne, če se danes neka družba kje dobi, poslušam, skoraj nihče ne zna pet. Včasih so znali vsi pet, praktično vsi. Še tist, ki niso imeli posluha, so neki klun odpirali in je tudi kaj pesmi podobno ven prišlo. Danes to izumira, zato je zelo dragoceno, da je kolega Jernej te svoje zapiske uredil in na svetlo vam dal v obliki knjige, ker s tem rešuje pred pozabo premrsi katero pesem. Hkrati pa dela veselje zlasti recimo starejši generaciji. Mnogo kdo iz starejše generacije, ki še živi, se zelo dobro spominja teh dni, v katerih so vse te pesmi prepevale. Tudi mnogih teh pesmi se ljudje spominjajo, starejši ljudje jih znajo zagotov, tudi četrti s tele pesmerice, a ne? In tisti bodo z veseljem to tudi pregledovali, pa ne samo pregledovali, namen knjige še drug, da bi se zapelo, da bi služila ta knjiga tudi zato, da se obnovi to petje teh pesmi. Vsi starejši ljudje še poznajo melodije, mladina manj, nekateri pa tudi. Vedno moramo namreč, da je to tudi del slovenstva, da je to del naše identitete in ko te stvari obujamo, je to en identiteten korak, kot bi rekel. Ne? Prav je, da se zavedamo samega sebe, svoje preteklosti, tega, kakšni smo bili, kajti iz tega, kakšni smo bili, je nastalo to, kar smo in ne moramo svoje identitete imeti, če ne poznamo svoje preteklosti in tega, kakšni smo bili. In v tej knjigi je veliko podatkov o tem in zato priporočam in jo zato priporočam v branje, pa kot sem rekel tudi v to, da se zato, da se bi pripevalo te pesmi, kajti te pesmi niso namenjene recitiranju. To so pesmi za pet, srvica, ne. Jaz čestitam kolegu Jernejevu, eno predstavitev smo že imeli v domu za stare, je bila dobro obiskana, tudi publika je bila tam taka čista prava za to, ki jo to zagotovo zanima. Pa tudi tukaj vidim kar nekaj publike in prav je tako. Želim, da se knjiga zagre med ljudi in kaj ti, tem je njen namen. Moje čestitke še enkrat.